Dober večer in dobrodošli v dogodkih tedna. Litijski vrtec Najdi Hojca je povsem dotrajan. Na občini se že dlje časa ukvarjajo s tem problemom, saj je potrebna novogradnja, za kar pa je v občinskem proračunu premalo sredstev. Proučili so možnost gradnje po modelu javno-zasebnega partnerstva, vendar se je po več razpisih izkazalo, da bi bila taka gradnja predraga in ekonomsko nevzdržna. Poleg vrtca pa je nujno potrebna še ena investicija, gradnja nove podružnične šole Hotič. Tudi ta je stara preko 100 let in že zdavnaj ne izpolnjuje osnovnih pogojev za kvaliteten izobraževalni proces. Ker je situacija resna in terja hitra ukrepanja, je bila to tema ene izmed točk na izredni seji Litijskega občinskega sveta. Predvsem v smislu določitve prioritet v razvojnih programih tega mandata. Po temeljiti razpravi so svetniki sprejeli sklep, da občinska uprava prične s postopki pri obeh projektih z lastnim financiranjem in iskanju možnosti pridobitve državnega ali evropskega denarja za delno financiranje. Tako kot ravnateljica vas tudi jaz vabim vse v Hotič pogledati, kako izgleda 120 let stara stavba. Mi vzdrževali ne bomo, ker je zaenkrat, mislim, da škoda vlagati karkoli. Zato z veseljem poslušam, da pripravljenost do novega projekta je. Upam tudi, da se bodo našle finance. Če bi začeli vzdrževati, moramo začeti pri temeljih in do strehe je praktično za zamenjati vse, tako da pozdravljam pripravljenost v civilni iniciativi na občini. Mislim, da smo kar nekaj dela že upravili. Jaz upam tudi tukaj, da se bo našel v vaših vrstah posluh za to, da probamo ta projekt čimprej zagnati, pa tudi potem spraviti pod streho. No? Tako da mi se bomo trudili in pomagali pa vsem, karkoli bo možno, vlagali investicijsko, pa ne bi v stavbo več, ker mislim, da je čas, da se stavba, bomo preživeli leto, dve, če bo treba tri, ne bi več potem govoril, drugače pa je za podret, pa za postaviti nekaj novega, ali pa če začnemo menjavati čisto od temeljev, pa kot sem rekel, do strehe. No? Tako da več pa ne bi, bom pa pokazal potem v slikah, takrat, ko bomo možnost tudi predstavitve. Hvala lepa. Letošnje leto bo v občini Šmartno pri Litiji ostalo spomin po sodelovanju z ruskim veleposlaništvom v Sloveniji. Prvi stiki z rusko stranjo so stekli v lanskem decembru, ko je javni zavod Vogenšperk prvič obiskal veleposlanik Doku Zavgajev. Povod za obisk pa je bil šmarski rojak Davorin Husnik, ki je večino svojega življenja preživel v Rusiji. Bil je avtor prvega rusko-slovenskega slovarja in slovnice, poleg tega pa je prevedel precej slovenske literature v ruščino. Ob tem prvem obisku so stekli načrti za sodelovanje in tako je nastala ideja o postavitvi kipa Hostniku ter ureditvi rusko-slovenskega centra na gradu Vogenšperk. Slavnostno odkritje kipa je bilo konec maja, poleg številnih visokih gostov pa se ga je udeležil ruski zunanji minister Sergej Lavrov, kar je po mnenju številnih izjemna čast in dogodek, ki se v Šmartnem zgodi vsakih 300 let. Odkritje kipa se je udeležilo veliko število slovenskih politikov z zunanjim ministrom Mirom Cerarjem na čelu, gospodarstvenikov, ki so tako ali drugače povezani z Rusijo in številnimi šmarčani, ki so ustrajali na močnem dežju. In tudi oni počastili spomin na Davorina Hostnika. Pri tem je prav, da omenimo, da je bila šmarčanka Magda Breznikar prva, ki je že pred leti opozorila nanj in na njegovo veliko delo. Dogodek so spremljali številni domači in tuji mediji ter tako ponesli ime Šmartnega pri Litiji v širni svet. Mesec dni kasneje pa je sledilo še odprtje rusko-slovenskega centra na gradu Vogenšperk. Tudi tokrat je to dejanje spremljalo lepo število ljudi, center pa sta otvorila ruski veleposlanik v Sloveniji Doku Zavgajev in šmarski župan Rajko Meserko. Center bo namenjen kulturnemu, izobraževalnemu in promocijskemu sodelovanju med Rusijo in Slovenijo in bo zagotovo privabil tudi številne ruske turiste. Oba projekta je financirala ruska stran, ki je poskrbela za potrebne donacije. V javnem zavodu Vogenšperk in na občini Šmartno pri Litiji imajo še mnogo načrtov, kako sodelovati z Rusijo v bodoče. Prepričani so, da so poleg kulturnega sodelovanja možnosti tudi na gospodarskem področju. Ja, vsekakor je to nadgradnja tistega dogodka, mislim, pred skoraj bi rekel meseca dni, ko smo postavili spomenik oziroma obeležje našemu rojaku Davorinu Hostniku in ta center Davorina Hostnika bo nadaljevanje te zgodbe in verjamem povezovanja na področju jezikoslovja, kulture
kar je bil osnovni namen tega našega projekta, če temu tako rečem. Slovenski gozdovi so prepolni zveri, predvsem se je močno povečalo število medvedov in volkov. V zadnjem obdobju je prišlo do vse več pokolov pašne živine, zgodilo pa se je tudi nekaj napadov na ljudi. S to problematiko se je intenzivno ukvarjal tudi državni zbor, ki je potrdil odločbo o uplenitvi večjega števila medvedov in nekaj volkov. Tudi naš litijski poslanec Boris Doblekar je bil pri tem zelo aktiven, odločbo za odstrel pa takole komentira. Vedno večji problem, ja, ravno zaradi nesistemskega ravnanja države do problematike zveri, se pravi, ni bilo urejanja tega področja, zato pa so krive, lahko kar rečemo direktno, jaz tudi na samih sejah odborov, kjer smo v Slovenski demokratski stranki sklicali nujno oziroma izredno sejo odbora za okolje in prostor in odbora za kmetijstvo, skupna seja. Ko smo sklicali sejo, seveda bi pa to tudi, ko je vlada zvedla, da smo mi sklicali izredno sejo, so pa takoj pripravili tudi interventni zakon. Se pravi, ta naša pobuda za sklic seje, ki je bila burna in zelo dolga in zelo dobro obiskana, je bila povod za to, da je vlada na hitro pripravila oziroma ministrstvo za okolje in prostor pripravilo interventni zakon za odzem osebkov medvedov, rjavega medveda in volkov iz narave. 1200 medvedov ali pa že čez kroži po Sloveniji, tako so se namnožili. Da se vrnem nazaj, odstrela ni bilo zato, ker je sodišče razveljavilo te odločbe za odstrel na pobudo, na pritisk civilnih iniciativ, različnih okoljskih organizacij, ki se jim medvedki zelo smilijo, ne smilijo pa se jim kmetje, ki delajo, garajo, ljudje, otroci, ki hodijo v šolo, ki morajo imeti za to zagotovljene varne šolske poti z šolskimi prevozi, toliko pobite živine, čez 100 prijavljenih primerov, veliko se jih pa tudi ne prijavi. Volkovi, šakali, kras, kočevje, medvedi, predvsem tudi naše področje, dole, Gabrovka, Polšnik. Podkum, Polšnik, vedno več medvedov, vedno več primerov, ko jih ljudje vidijo in to čisto blizu. Predvsem je bil zaključek ta, tako na izredni seji kot potem v parlamentu, kjer smo seveda z določenimi amandmaji želeli omogočiti lažji odstrel lovcem, ne da potem že omejujemo odstrel lovcem z nekim radijem 1500 metrov od kmetije in tako naprej z visokimi globami, če se bo to kršili in tako naprej. Skratka, to so takšne neumnosti, da se jih bo kosmil, ampak amandmaji Nove Slovenije in Slovenske demokratske stranke niso bili sprejeti. Skratka, hotel sem reči, da je ugotovitev ta, da se te zveri obnašajo popolnoma drugače kot pred leti. Jaz upam, da niso zato krive podnebne spremembe, ker so ponovat krive za vse, ali pa Janez Janša je tudi kriv za vse, ne? Upam, da ne. In dejansko zveri prihajajo vedno bližje domov, vedno bližje ljudi in povzročajo veliko škodo. In ogrožajo in zadnji primer je bil tudi ravno po sprejetem tem interventem odstrelu napad medvedke v Ljubljani na starejšo gospo. Upam, da bo dobro okrevala, da ne bo imela hudih posledic, ampak to je še en dokaz več, da je potrebno zregulirati število zveri. Gledali ste dogodke tedna. Lep večer še naprej in nasvidenje do prihodnič.